lepi strelo in Botović potempa gol. Sebastian Gobec. Drugo stran, Igorju Laziću. Tu je sedaj nekaj več prostora. Gobec. Gobec, izvrsten predložek, Rusić 2-1. Novo vodstvo CNC publikuma, kakšen predložek Sebastiana Gobca. Žoga, ki ima oči, je našla pot do glave Dejana Rusića. Rusić pa je zabil svoj prvoligaški prvenec. Zadetek Dejana Rusića, lahko se celo pošalim, da Rusić zaenkrat zabija v celjskem dresu zadetke le proti ekipam, ki so igrale v Ligi prvakov. Še enkrat vidimo fantastičen predložek Gobca in odlično reakcijo. V športnem parku Križnik proti Sešlarju. Sešlar lepo za Rusića. Rusić gre sam proti vratom. Rusić, vrata so prazna in zadetek Dejana Rusića. Celo presenečen je bil v tem primeru Dejan Rusić. Znašel se sam pred vrati. Le nekdo od igralcev je pritekel pred samo gol črto. Rusić je potem ustrelil in celo od vratnice se je žoga odbila v nebranjeni del zagorske mreže. Veselje Celjano, tu pa fantastična podaja Simona Sešlarja in potem lepa finta Rusića. Takole je preigral Pintola, na to pa celo od vratnice žoga v mrežo. Samir Balagić je lahko le s pogledom. Konec koncu lahko smo res zadovoljni, dosežili smo neko prednost.
Vasilić. Čadikovski, a to je zdaj priložno za zadetek Celja in to mora biti gol! Čadikovski je končno premagal vratarja Jasmina Handanovića. V 75. minuti Dragan Čadikovski, lepa akcija Celjanov, ki so končno uspeli izigrati koprsko obrambo. Rusić je takole podal do Čadikovskega in rezultat je zdaj 3-1. Če bi do konca pa je še 15 minuti sodnikov dodatek, Celjani dosegli še en gol in prejeli nobenega, potem bi se lahko vsaj malo nadejali. Kazenskem prostoru in če se je odločil za prekršek sodnik, potem bi prav gotovo moral pokazati na belo točko, to da Celjanov to ne moti, kaj ti zanačili so na 1-1. 1-1 v 52. minuti. Prav gotovo za Celjane zlata vreden zadetek, prava bomba Dejana Rusića in v tretjem nevarnem poizkusu je celjski ostrostrelec vendarle zadel. Poglejte, prek živega zidu, prava bomba, ne v vratarjev kot, Murko je bil prekratek, 1-1, torej v 52. minuti, no in sedaj tudi...